Z 8. junijem je prenehala koncesija za opravljanje zdravstvene dejavnosti na področju splošne medicine dr. Tihomirju Odorčiču. Začasni prevzemnik koncesije je postalo podjetje Mediko Interna, ki je z dejavnostjo začelo že naslednji dan. Vsi Odorčičevi pacienti se lahko na novo opredelijo pri dr. Nataši Curl. Seveda, dokler je koncesija uradno od dr. Odorčiča še trajala, se ni moglo priti do takega tako imenovanega rednega nadomeščanja. Mi smo seveda njegovo ambulanto maksimalno poskušali pokriti tudi v dogovoru z njim in sodelovanju. Prišlo je do prevzema začasne koncesije. Se pravi, vsi pacienti dr. Odorčiča se sedaj lahko direktno obrnejo na to ambulanto in v tej fazi so oni tudi tisti, ki se jih zdaj prednostno obravnava. Se pravi, v naslednjih tednih bojo te paciente preopredelili, tudi pač pogledali, kako zadeve stojijo. Seveda potem pa v nadaljevanju, tudi če, ko boste stekli obe koncesiji in boste razpisani in zaživeli, bo pa seveda možno potem se seveda opredeljevati tudi za vse ostale. Tako da ni skrbi, še vedno deluje tudi v Kočevju akutna ambulanta, tudi tam pri dr. Curlovi bojo pomagali po najboljših močeh, mi smo praktično dnevno na vezi, skratka, da oskrbimo vse paciente, ki so trenutno brez zdravnika, je pa stanje zahtevno. No? Že tako je zmanjšeno število zdravnikov, nekaj tudi daljših bolniških, tako da poskušamo z akutno ambulanto te stvari urejati. Na ta način bo tudi urejen režim preko poletja. Poskušali bomo zagotoviti seveda zdravnika za vsakega, ki bo to potreboval. Verjetno pa bojo ambulante delovale v malo manjšem obsegu, ravno zato, da v času dopustov lahko dostopnost do zdravnika zagotovimo tistim, ki to nujno rabijo. Kako bo pa zdaj s prenaročanjem pacijentov? Kako bo potekalo, kako se najlažje in najbolj učinkovito prenaročijo? Pacienti dr. Odorčiča se lahko direktno obrnejo na Mediko Interno, kjer je pač tim že vzpostavljen.